članku govorimo o pomenu testosterona na zdravje moških, lahko pri tem povemo še nekaj, kar je ključnega pomena za ohranjanje zdravega in optimalnega nivoja testosterona. Sedaj, poleg teh točk, ki smo jih navedli v članku, je za nivo testosterona zelo pomembna optimalna raven minerala cinka v telesu. To ste že verjetno slišali. Cink v bistvu vpliva na to, da bo testosteron dovolj visok oziroma da bo telo lahko sploh proizvajalo dovolj testosterona in obenem vpliva na znižanje estrogena, ki je za moške, kakor smo videli v članku, v bistvu zelo škodljiv, sploh v prekomernih količinah. Nekaj ga je potrebnega, da ne ste narobe razumeli, ampak preveč estrogena zelo slabo vpliva na moške. Zdaj pa, ko že govorimo o cinku, da povemo nekaj besed o cinku. Cink je v bistvu mineral, ki ga zaužijemo večinoma v mesu in zaradi tega so še posebej pomanjkanju cinka izpostavljeni vegetarijanci, vegani, skratka ljudje, ki ne jedo mesa. To je ena stvar. Druga pomembna zadeva pri tem pa je tudi, da ljudje, ki jedo oziroma jemo meso, lahko imamo pomanjkanje cinka zaradi težav z slabim izločanjem želodčne kisline. O tem govorim v večjih člankih, lahko tudi bom dal eno povezavo, preberite, kako to testirati. Saj zaradi premalo želodčne kisline in neučinkovitega prebavnega sistema absorpcija cinka iz hrane ni mogoča. Se pravi, potrebno je kot prvo zaužiti dovolj cinka, kot drugo porihtati si zadeve, da boste lahko sploh absorbirali ta cink. Zdaj pa, cink iz hrane, cink iz dodatkov. Prvo še poglejmo, tukaj imam nekaj opornih točk, zakaj je še cink koristen, da ne bom slučajno kaj spustil. Se pravi, eno, kar je zelo pomembno, je, da cink zelo vpliva na izboljšanje celotnega performansa pri športu, na splošno počutja. To je ena stvar. Druga stvar, cink ugodno vpliva na plodnost moških in žensk. Da ne bomo se narobe razumeli, nivo cinka, optimalni nivo cinka je zelo pomemben za moške in za ženske. Tako da ne bomo pozabili na ženske, ne. Če imate pomanjkanje cinka, je plodnost skoraj nemogoča. Tako da cink je tudi pomemben zelo za to. Potem je pomemben za preprečevanje raka in za spodbujanje imunskega sistema. Verjetno ste že slišali, kako pomaga, ne vem, ob infekcijah, če zbolite, da jemljete cink, na primer za herpes in tako dalje. Torej, cink je zelo pomemben za imunski sistem. Potem je tudi zelo pomemben kot antioksidant, saj v bistvu cink še posebej dobro vpliva na izločanje težkih kovin iz možganov, predvsem iz možganov, zato tudi pozitivno vpliva na preprečevanje Alzheimerjeve bolezni, na primer svoje bolezni, ki so povezane z težavami v možganih. Za srce. Pomembna točka tudi, o kateri veliko krat govorimo, je, da občutljivost na inzulin je ključnega pomena za nabiranje maščobe in še številne zadeve, kar se tiče zdravja, in tudi tu je cink zelo pomemben. Se pravi, če imate pomanjkanje cinka, imate težave z občutljivostjo na inzulin. Tako da, dobro, kar nekaj točk je, na katere cink ugodno vpliva. Je pa zelo pomembno, da nivo cinka ni previsok. Se pravi, cink mora biti ne previsoko, ne prenizko, ampak optimalna raven cinka v telesu je zelo pomembna. In kakor smo govorili pri magneziju v prejšnjem članku, je tudi cink ena zadeva oziroma mineral, ki ga je potrebno za natančno evidenco testirati. In najboljše, če to storite, da cink testirate iz rdečih krvničk, enako kakor magnezij, se tako boste edino lahko določili, kolikšna je dejansko zaloga tega minerala v vašem telesu. Če boste cink testirali iz seruma, se pravi direktno iz krvi,
lahko na to vpliva, ne vem, če ste ga mogoče predtem več pojedli in tako dalje. To je dejansko trenutna situacija, ni pa zaloga v vašem telesu. Zato s cinkom ne pretiravajte, ker v prevelikih količinah je lahko toksičen. Zdaj pa poglejmo še en, se pravi, en način je, smo rekli, da ga testirate iz rdečih krvničk, kar je najbolj zanesljiva in učinkovita metoda. Drugo pa je, da lahko to naredite z cink testerjem, to je v bistvu raztopina cinkovega sulfata, ki jo daste v usta, dve žličke, prežvrkljate po ustih 5 do 10 sekund in z dokaj natančno zanesljivostjo pokaže, nivo vašega cinka v telesu. Se pravi, odvisno od tega, kakšen je vaš, okus, ko daste to v usta, takšen je nivo cinka v vašem telesu. Če po zaužitju tega cinkovega sulfata ne čutite ničesar, kaj se zgodi pri večini ljudi, saj ima večina ljudi pomanjkanje cinka, dejansko ne čutite nič in občutek je enako, da bi popili vodo. Če imate cinka dovolj, boste pa čutili, tako gaben okus, pokovini v ustih, da si boste še 15 minut spirali usta. To je en način. Zdaj pa še samo poglejmo pred koncem. Cink, se pravi kot mineral za nadomeščanje. Če tega minerala nimate v telesu dovolj in zaradi tega v bistvu vaše zdravje trpi oziroma ne deluje optimalno telo, kakor bi lahko, je smiselno tudi cink nadomeščati v obliki prehranskih dodatkov. Jaz vam lahko tukaj pokažem dva dodatka, ki jih uporabljam sam. En je Reflexo Zinc Matrix, ki ga lahko najdete tudi v spletni trgovini. O tem smo zadnjič govorili, saj je v bistvu mešanica cinka in magnezija. Obenem vsebuje še baker in to sem prej pozabil povedati, da tudi baker je zelo pomemben pri jemanju cinka, saj obenem, ko dodajate cink, lahko čez dalj časa pride do pomanjkanja bakra in to ni v redu, zato je eno ravnovesje med cinkom in bakrom zelo pomembno. Drugi dodatek, ki pa ga imam tukaj, ki ga tudi sam uporabljam, pa je cink od proizvajalca Polyclin. To so v bistvu ti specialni dodatki, ki jih uporabljamo pri biosignature modulaciji in je tudi zelo, zelo kakovosten. Ampak, kakor sem rekel, prvo se prepričajte o stanju cinka v vašem telesu, da bo lahko pozitivno deloval na nivo vašega testosterona in na vaše zdravje. Potem pa se odločite za uravnavanje tega na tak ali drugačen način. To je en dodatek k temu članku. Se vidimo naslednjič. Adijo.